tega maturo in tisto leto sem se odločila, da bom pauzirala, da ne grem na faks, samo zato, da se nekam upišem. Še enkrat sem zelo hvaležna mami, ker mi je rekla: Mojca, ne hiti, premisli, kaj želiš v življenju in premisli, na katero univerzo bo šla. In tisto leto, ko sem pauzirala, sem si vzela čas, da sem ogromno čuvala otroke, ogromno sem poučevala, mogoče mlajše od mene samo 3-4 leta, torej mulce od 15-16 let, jaz sem jih imela pa 18. In tisto leto sem si vzela čas za dedka, ki je pol čez eno leto umrl. In ena najpomembnejših stvari, ki sem jih spoznala, da dati čas nekomu je velika dragocenost, zato ker je ful lažje iti čez smrt, potem, kadar umre. Ker sem mu res dal vse, kar si lahko dal tisti trenutek. In smrt je ena tema, o kateri premalo govorimo, zato ker smrtjo se učimo hvaležnosti. Vsakič, ko nekdo umre, na drugi strani je hvaležnost, da smo preživeli te trenutke z njim. Da je bil prav on tisti, ki smo imeli lahko nekaj skupnega skupaj. In oblikovalo me je to. Takrat sem že imela veliko plesnih skupin kot plesna učiteljica, ko sem imela 20 do 30 let. In veliko mojih učencev je zgubilo enega ali celo oba starša. In v tem primeru sem se jaz ogromno naučila, da se je o smrti potrebno pogovarjati, da je treba ljudem pokazati, da jih imaš rad, da vsaka matematika, zgodovina, karkoli boš znal, ne bo toliko ti otehtalo v življenju, kot to, da znaš iti čez sebe in pokazati ljudem, da so ti dragoceni. Res je, pač se strinjam, pač to, kar si rekla, smo imeli glih tudi podcast, a ne, na temo darila in pač jaz sem tam isto povedal, kar si ti zdaj, ne, največje darilo je čas, ker ga ne moreš nikoli vrniti, a ne. In točno iz tega razloga tudi, a ne, da nimaš pol obžalovan in zamer do samega sebe ali pa do drugih, da nisi, da si hotel nekaj narediti, pa nisi, a ne, zdaj pa nimaš več te možnosti narediti, a ne. In super, da si to izpostavila, a ne, ker se mi zdi tudi ena taka stvar, ker sem se tudi jaz srečal z njo v srednji šolci, a ne, ko pač jim bližnji so naredili samomor ali pa so umrli in ne vejo, kako se soočiti s to izgubo, a ne. In pol, da že samo se v tem pogovarjaš odprto, je že za nekoga dost, a ne. Tudi če ga v tistem primeru, se spomnim enega primera, kjer smo se pogovarjali o tem in je to dotično, ta dotična oseba je potem začela jokati in šla ven iz razreda. Ampak vseeno ni to negativno vplivalo na njo, ampak ona je takrat nekaj dobila zase pač. In da je prav, da žaluje. Ena stvar je, ki jo dostikrat naredimo, je, da ratamo ful močni, a ne. Ampak si moramo dovoliti žalovati, če hočemo pol iti močno čez to. Saj tako sem jaz doživel in tako pač. Jaz sem neko formulo postavil drugače tu za vsako izgubo. Najprej rabeš žalovati, si dati, ampak si rabeš za to omejen čas, a ne. Moraš si reči, zdaj bom 2 tedna, 3 tedne žaloval, ne. In v teh 3 tednih boš imel dobre trenutke, kjer boš razmišljal, kaj te veseli, kaj bi rad počel. In po teh 3 tednih pa je pol tisto delati. In pa še vedno rečem ta, ne, da ok, zdaj je nekdo umrl in zdaj ti lahko si naslednjih 10 let depresiven, ampak porečem, vpraša se, če bi bil tu večje spoštovanje te osebe ali je večje spoštovanje tu, da ti živi svoje življenje na polno, ne. Tako da recimo en tak je mini life hacks, bi rekel tem. A veš, kakšen pogreb si jaz želim? Žurko, ne, 100%. Takrat bodo vsi prišli z motorji, ko jaz sem motoristka, športna motoristka in vem, da tudi jaz...